Edinstveno naravno okolje, kjer se prepletajo kopno ter sladka in slana voda, je raj za raznolike rastlinske in živalske vrste. Spoznali jih boste na krožni poti po nekdanjem otoku Kona, ki Sočo tik pred izlivom ločuje od morja. Svoje kraljestvo so si tu ustvarile predvsem ptice. Njihov lov za pojedino, urejanje novega doma ali vzgojo najmlajših v družini, lahko ne da bi jih pri tem plašili, spremljate skozi številne opazovalnice. Ad esempio qui in primo piano su questo isolotto si vedono due germani reali che dormono, alcune oche grigie, dietro vedo che c'è un mestolome che è una specie di anatra dal becco piatto molto grande che sta mangiando, vedete che ha la testa immersa nell'acqua. V krajinskem parku so opazili že 323 različnih vrst ptic od 550, ki jih živi v Evropi. Že ob enem samem pogledu jih lahko tudi nepoznavalci prepoznate več 10 različnih vrst. Največ je sivih gosi in labodov, tu živi polojnik, različne race, čaplje in kormorani. Peš ali pa na konjskem hrbtu se lahko odpravimo vse do rta otoka, kjer se Soča zlije z morjem. Ob predhodni najavi vas izkušeni vodiči po delti zapeljajo tudi s kanuji ali čavnom. Na bregovih reke se v pomladnem in poletnem času prosto pasejo celo krave, ki pojedo tudi konjem ne preveč priljubljene bičke. In na tak način nam pomagajo, da ohranjamo te naravne pašnike in travnike, ki jih imamo ob izlivu Soče. Mislim, jih je prišlo 19 krav zdaj, odšlo jih bo nekaj več, ker so nekatere samice tudi že breje, tako da se vsako leto tu rodijo telički. Stik sladke in slane vode predstavlja najpomembnejši del parka, saj se tu okolje zaradi rečnih naplavin in plimovanja nenehno spreminja. Pod nizko gladino se razprostirajo morski travniki, ki dajejo zavetje številnim ribam, školjkam, mehkuscem in rakom. Ptice tu mirno sobivajo prav zato, ker je hrane dovolj za vse. Ad esempio i limicoli hanno le zampe corte e il becco corto, mangiano appunto nel limo, nel fango dove trovano vermetti, nelle zone dove c'è poca acqua, e altri hanno le zampe più lunghe e il becco più lungo e possono alimentarsi in zone leggermente con più acqua, diverse quindi, senza entrare in competizione tra di loro. Med opazovanjem so nas nepričakovano preleteli labodi. Zvok, ki smo ga slišali, niso njihovi glasovi, temveč plahutanje kril, nas je poučil ornitolog. Ob pogledu na neverjetne oblike, ki jih v letu ustvarja jata pobrežnikov, se resnično zaveš lepote narave. Ob jasnejšem vremenu bi lahko videli celo Alpe, rojstni kraj smaragdne reke, ki sijaj ohranja tudi na koncu svoje poti.